Sledi našim korakom in skupaj z nami opravi samo pregled dojk. Postavi se pred ogledalo in se poglej. Dobro poglej. Roki naj bosta sproščeni ob telesu. Bodi pozorna na vse spremembe tvojih dojk in bradavic. Zdaj pa roki skleni nad glavo in preveri, da tudi tukaj ne vidiš kakšnih sprememb. V zrak dvigni desno roko. Z levo roko počasi pretipaj desno dojko v smeri urinega kazalca. Vzemi si čas, nikamor se ne mudi. Ko zaključiš, pretipaj dojko še z vseh robov proti bradavici. Kar počasi, da bo pregled temeljit. Zdaj pa dvigni levo roko. Z desno roko temeljito pretipaj levo dojko v smeri urinega kazalca. Ne mudi se, kar počasi. Pretipaj jo še z vseh robov proti bradavici. Tako ja, super ti gre. Nagni se naprej. Desno dojko spodaj podpri z roko. S krožnimi gibi leve roke jo počasi pretipaj. Zdaj pa z roko podpri levo dojko. S krožnimi gibi desne roke ponovi pregled dojk. Z dvema prstoma stisni vsako bradavico. Preveri, da ni izcedka. Nagni se naprej in spusti levo roko, da visi. Sklenjenimi prsti desne roke pretipaj levo pazduho. Pazduho pretipaj še z razprtimi prsti. Sklenjenimi prsti leve roke pretipaj še desno pazduho. Vajo ponovi še z razprtimi prsti. Počasi se uleži, saj bomo samo pregled zaključili v leže. Dvigni desno roko nad glavo. S krožnimi gibi leve roke pretipaj desno dojko. Vzemi si čas. Ko zaključiš, spusti desno roko in nad glavo dvigni levo roko. S krožnimi gibi desne roke zdaj pretipaj levo dojko. Kar počasi, se ne mudi. Redno si oglej ta video in sledi korakom za samo pregled dojk. Pregled je najbolje opraviti med 7. in 10. dnevom po prvem dnevu menstruacije. V času menopauze pa je važno, da se pregled opravi v istem času v mesecu. Če opaziš spremembe, pa se le obrni na osebnega zdravnika. Ta bo presodil, ali je sprememba nevarna in te po potrebi usmeril na dodatne preiskave. Zaupaj svojim rokam in poskrbi zase. In saj veš, imaš to.